Točno to, kako bi rekel, dan po danu, se to zdaj brez veze gleda, to jutri po jutrišnjem, še eno naprej, prvo jutri. In se mi zdi, da imamo zelo močno ekipo, tudi z avtom, definitivno za finiš, kot je jutri. In bomo poskušali, verjetno, če bo vse dobro, tudi narediti kak rezultat.